pozdravljeni. Čas je za nogomet. Sliko smo v Lendavi, ker se bo kmalu začela zaostala tekma 27. kroga prve lige. V športnem parku Lendava bomo spremljali prekmursko-štajerski derbi. Udarili se bodo nogometaši Nafte in Maribora. Iličić lepo na sredini igrišča, Repas. Danes Repas nekoliko bliže tekmečevim vratom. Sudani, gol! Hilal Sudani, Maribor vodi za 1:0. 8. minuta srečanja, Sudani do 8. gola v letošnji sezoni in zdaj se je na vrhu klubske liste strelcev izenačil z Benjaminom Tetejem. Izvrsten zaključek alžirskega lisjaka. Meriluoto se zdaj lepo izvil iz tekmečevega primeža. Meriluoto lahko tudi strelja. Meriluoto, krasno zavrnjena žoga, Repas je bil tudi nesebičen. Sudani je iskal, poigrava pa se zadaj tudi Ođo. To izkorišča Amadej Marinič pred vrata, Patričević! Kakšna priložnost za Nafto, ni še konec naleta, Kalno Kikiš na Božičkoviča, Marinič do strela. Maribor zanima za Lovra Štubljarja, zdajšnji član Domžal se, milo rečeno, pri Celju ni izkazal. Krasno pa Iličić, tole je priložnost za Maribor, Meriluoto je zgrešil, Sudani potem iz ozadja. Nafta se je obranila, ni še konec napada. Pirtovšek se postavlja nazaj, Iličić bi lahko več iztržil iz tega napada. Sudani! Brani Šenko. Najnevarnejši nogometaš Maribora je nedvomno Hilal Sudani. Sudani lepo za Iličića, no in tu je Repas. Jan Repas lahko zdaj ustvari višek, Repas se spusti v prodor, Repas za Iličića, Iličić, Meriluoto brani Šenko. Najstnik in veliki kakšna napaka Grlić pa Ali Regba, slab sprejem, Sudani potem v bloku obramba Nafte. V prvi akciji bi Grlić lahko prišel do zadetka. Elmas pa ni uspel ponoviti tega, kar je storil na derbiju s Celjem. Vihar s napako, Salaj do žoge, Salaj lepo na levo, Kalno Kikiš brani Jug. Sijajna obramba Ažbeta Juga, zato da je preprečil kaos v štajerskem taboru Jurović. V Firencah ne bodo nadoknadili zaostanka, potem se bodo še lažje osredotočili na številne bitke. Gol Aleksa Pihlarja! Ne veseli se bivši nogometaš Maribora. Do 3 zlatih globusov je prišel v vijoličnem dresu, zdaj pa je premagal Juga, nič ne bo z njegovim 50. clean sheetom v prvi ligi. Najspretnejši je bil preprosto Aleks Pihlar v 16-metrskem prostoru Maribora in tako je prišel do 4. zadetka v tej sezoni. Mr. Božek, when we talked here on Saturday, we said that the point was a lucky one against Olimpia. Today, a point was well deserved, maybe something more was even possible. How did you see the game? Yeah, I think so. Of course, we're happy with the 1 point against a team like Maribor, but we cannot be smiley or satisfied because with 25 shoots, I think we should keep the 3 points at home. Yeah, what was that small thing that was missing? Because after you fell behind, you started to dominate, you created more chances, you were the better team on the pitch. In the first half we were also good, but I felt on my players that we played like, you know, with too much respect towards Maribor. On the pitch it was different because how we played, I don't think that we acted like a small team against a big team. It was an equal game, but I think the belief, what I missed in the first half, then the second half,
everybody started to believe that we can beat Maribor, we can play like we did, and then at the end life paid it off. These 2 points in the last 4 days against Olympia and Maribor must be a huge confidence boost towards the end of the season for the goal, which is to staying in the first league. Yeah, every point is important. Of course, we have to continue like this. But as I'm always telling you, I don't care with the table right now. What matters is the last round only. Boštjan, na koncu verjetno kar grenek sadež, v katerega je potrebno ugrizniti po današnji tekmi. Zgodaj ste povedli v prvem polčasu, kazali dobro predstavo, tudi v drugem številne priložnosti, ki so tudi na vaši strani, tako kot na strani nasprotnika, ostale neizkoriščene in potem Nafta naredi tisto, kar počne že kar nekaj časa. Gol ob prekinitvi. Ja, lahko rečemo, da smo dobro šli v tekmo, da smo kontrolirali igro. Škoda, ker ne zabijemo tudi drugi gol ali pa tretji, ker danes smo se priigrali res veliko priložnosti. Na koncu te pa kaznuje iz prekinitve, tako da je grenek preokus. Je morda tudi težava tega, da ne dosežete tega drugega gola, morda v kakšnem trenutku načeta samozavest ali kaj podobnega pri igralcih, kajti priložnosti so bile, samo tista pika na i, pa bi bila tekma verjetno čisto drugačna. Ja, če bi dali drugi gol, bi sigurno tekmo zmagali, ker res smo dobro igrali, dobro priložnosti smo imeli, tako da, ampak to nas že kar nekaj časa tepe, da ne izkoriščamo te priložnosti, ki jih naredimo. Še morda samo za konec, danes ste morali tudi kar malce improvizirati sestavo začetne enajsterice, sploh obramba je bila malce nekarakteristična, glede na to, kar smo vajeni v tej sezoni, so pogledi vnaprej bolj spodbudni za povratke nekaterih nosilcev, da boste lažje dočakali konec sezone in se borili za mesta, ki želite doseči. Ja, želim si, da igralci, ki so danes manjkali, in seveda tudi tete, da se čim prej vrnejo, da imamo poln kader in moramo prvo se dobro regenerirati, jutri in pol dobro se pripraviti za Muro. Aleks, čestitke za osvojeno točko, pa če povzameva tekmo, se lahko mislim, da oba strinjama, da je bilo na mizi tudi več povsem drugačna točka, kot pa tista proti Olimpiji, ko ste celo tekmo trpeli, pa bili na koncu tudi z nekaj sreče nagrajeni. Danes sreče niste potrebovali, ker ste bili večino drugega polčasa tudi boljši nasprotnik in ste bili na koncu nagrajeni, ampak verjetno še s kakšnim golom premalo. Ja, res je, ustvarili smo si ogromno priložnosti, bili premalo konkretni, kar pa ekipa kot je Maribor kaznuje. Oni so izkoristili to eno redkih, mi pa eno številnih, tako da na koncu sigurno smo zaslužili to točko. Če pogledava ti dve tekmi proti dvema res kakovostnima nasprotnikoma, proti prvima dvema ekipama lige, ste obakrat doma osvojili točko, kar lahko rečemo podobna načina, vse kar se tiče doseženih golov, pozno, po prekinitvi. Je to nekaj, kar morda več trenirate, ali je to tisto, da moštvo res verjame do samega konca, da lahko doseže nekaj več? Pa verjamemo. Mislim, da ta drugi del sezone, da igramo dobro, da smo konstantni. Je res, da nas malo te poškodbe pa kartoni omejujejo, ampak verjamemo do konca tekme, dok smo v igri, da se lahko kosamo za vsako ekipo v ligi. Danes na nek način sploh ni poznalo vse v večini dela same tekme, da vam ponovno manjka število oziroma številni nosilci igre, da ste lahko v bistvu Maribor prisilili, da se vam podredi. Kje ste našli to energijo, ne nazadnje tudi po tako kratkem času priprave glede na tekmo z Olimpijo? Pa radi bi ostali v ligi, ne? Jaz mislim, da je to glavni motiv, da dajemo tiste zadnje atome moči. Mislim, dogovorili smo se, da se bomo borili do konca, do zadnjega dne in to zaenkrat prinaša rezultate. Smo tu z Domžalami, ampak se pravi, pri nas ni popuščanja. Samo še za konec, ti dve točki proti tema dvema kakovostima nasprotnikoma sta verjetno tudi
močno psihološko darilo za vas, da veste, da lahko obstanete oziroma da se lahko kosate nazadnje z vsemi najboljšimi? Ja, lahko še bolj verjamemo v to, kar že vemo, da imamo kakovost, se pravim, lahko igramo vsako ekipo v ligi in zdaj treba samo to potrjevati s tekme v tekmo. Andre, you started the game positively, you scored really fast. What went wrong then that you couldn't build on that, score the second goal, which would have probably put the game to bed? And then again, as always against NAFTA, it's dangerous to lead only 1-0 in the closing stages, as they are always very, very dangerous in set pieces. Yeah, we know it's a difficult pitch. We have opportunity to score the second goal and the third too. In first half, we're much better. We have opportunities. We have take the ball, everything. But it's the football. The last minutes, last chance, opportunity to score, and they take. What is going through your heads at the moment? Since winning the derby, it's hard to find goals, hard to find victories, hard to find clean sheets at the back. I guess you guys just need to stick together and hope for the best. But what is, we are generally considering, is going in your heads at the moment? We focus to win. You want to win. You work for that, and this game is finished now. Is think about Mura and think to win against Mura, and this is.